Lepo zdrav vsem skupaj. Danes sem z Leotom tukaj, kjer bova predstavlja njegovo zgodbo oziroma njegove priprave na supermeč, ki bo imel čez približno 3 mesece skupaj z nasprotnike. Nimam blage. Nimaš blage. Nema veze, važno, da ga boš ubil. Še tako. Tako da bomo šli skupaj skozi nekaj vprašanj, da ga tudi malo boljše spoznamo. Tako, malo nam boš povedal, iz kje si, koliko si star, kaj delaš po poklicu, take. Ok, skratka, pač ime je Leo Majko, koliko ste že zvedli. Imam 18 let, športe treniram že, odkar pač pomnim. Trenutno sem dijak, pač likar sem končal tretji letnik gimnazije. Zadnjim wrestlingom se ukvarjam že približno tako 3 leta, zdaj od teh 3 let je mogoče ne 2, sta bila tako zelo ljubiteljsko. In zdaj to zadnje leto sem malo več začel trenirati, pa tudi z Matejem smo malo več trenirali. In je potem to pripeljalo do mojega prvega tekmovanja na državnem, kjer sem pač tudi osvojil pač v junior kategoriji prvo mesto v B2 rokah. In od takrat mislim, da sem res razumel, kaj pač pomeni biti arm wrestler in zakaj je pač ta šport takšen, kot je. In zakaj je tudi meni osebno zelo všeč. Tako da ja, jaz sem iz Izole, rodil sem se pač v Izoli in kot sem že rekel, šport je pač celo moje življenje in upam, da bom z tem supermečom pokazal čim več srca in čim več volje in čim več ljubezni do tega športa. Ok. Mene zanima, kako se boš pripravljal na to tekmo, imaš že kakšen plan zgrajen, kako to planiraš? Zdaj, iz prejšnjih tekem in supermečov sem nekako videl, kje imam probleme. In zdaj bom jaz probal te probleme čim prej rešiti, glede na to, da svojega nasprotnika ne poznam in ne poznam njegovega stila polaganja. Ne vem, kje je močen, ne vem, kje ni močen. Tako da bom v bistvu svoje močne točke bom probal čim bolj izboljšati in svoje slabosti pa v bistvu čim bolj nekako skriti oziroma jih čim bolj popraviti. Zdaj moje slabosti bi bile sigurno, se pravi, center oziroma sredina tako od začetka in pa v bistvu kontrola v zapestju. Tako da jaz mislim, da moram delati v bistvu samo na tej kontroli pri štartu, se pravi pri ready go, pri kontroli zapestja in pa seveda na tem side pressure na unim oči, da ga bom potem lahko, se pravi po ready go, da bom lahko dal seveda na svojo stran nasprotnika oziroma njegovo roko. Tako da definitivno poskušam, oziroma bom poskušal imeti čim več table time-a, se pravi čim več treninga na mizi, čim več treninga z Matejem, čim več treninga z drugimi arm wrestleri v Sloveniji. In upam, oziroma tudi verjamem, da bo to potem konec koncev dovolj, se pravi skupaj z pripravami v fitnessu, z utežmi. Upam, da bo to, se pravi, dovolj, ne, da bom pač ta supermeč od pula odhod, kot je treba. No, super. Tako, mene še zanima, kaj si se ukvarjal pred arm wrestlingom, delaš še kaj drugega oziroma primaren šport je arm wrestling ali ti je kaj drugega in pač seveda, kaj si delal pred tem športom? Se pravi, v bistvu moj primaren šport je pač bodybuilding, arm wrestling je pa, v bistvu je težko različiti, pač jaz imam ful ljubezni do arm wrestlinga, ampak hkrati imam pa ful ljubezni do bodybuildinga, tako da bodybuilding mi je glaven šport, ampak vem, da arm wrestlinga ne bom nikoli nehal delati, tako da ga še vedno treniram in še vedno pač sem vključen, še vedno sem v bistvu se nekako izobražujem in probam biti čim bolj aktualen za pač tem, kar se dogaja v našem športu in v našem svetu. Tako da ja, moj primarni šport je bodybuilding, ampak imam pa ful ljubezni do arm wrestlinga in bom pač tudi treniral arm wrestling zraven. Zdaj v preteklosti sem pa treniral prvo gimnastiko, potem nogomet, potem atletiko, potem sem začel ukvarjati z fitnessom in hkrati tudi malo z arm wrestlingom in potem smo pa počasi že z Matejem začeli delati treninge na mizi in sem potem res v bistvu postal nekako en arm wrestler in bodybuilder hkrati. Tako da ja, to je v bistvu moje športno ozadje, kar se tiče. Pa si si kdaj v prihodnosti mislil, da boš se ukvarjal s tem športom, ali ti to kar prišlo tako, si videl na YouTube par zanimivo, oziroma kako si spoznal ta šport? Je dejansko ful smešna zgodba, v 9. razredu
smo imeli kot, bomo rekli, vsi najstniki pač v razredu, kdo je najmočnejši, kdo ima najmočnejšo roko in pač noben ni vedel načina, kako bi to ugotovil. In smo pač rekli, ja, pač bomo šli polagati roke. In te glede na to, da sem jaz pač bil pač najboljši športnik na šoli, pač sem bil in nogometaš in pač potem kasneje atlet in sem imel v bistvu full tech šolskih rekordov levo desno, se je nekako pričakovalo, kao da bom zmagal jaz, v bistvu je bilo lih obratno, sem zgubil proti vsem. Ma je. Proti vsem sem zgubil. To vidi. Še proti profesici. Ja, ker je bila full mlada, ali ima tipa, mislim, full mlada, še zdaj je. Koliko ima, mislim, da ima tam neki če, tam pri, blizu 30, skratka, no. In kaj si zgubil proti njim? Ja, vas zgubil proti njim. Ja. In potem se rekel, piza, to nekaj ni v redu. In isti dan sem si šel gledati na YouTube-u kako oram vreslati, isti dan sem tehnika, isti dan sem videl Devona Rata, ne? Isti dan, on je bil prvi, njega sem prvega sem spoznal Devona. In naslednji dan, ko sem malo videl, kaj je pišel stolo, sem magal vse. Naslednji dan sem magal vse. Naslednji dan. Torej si mogel se malo zregenerirati. Ja, samo tehnika in sem zmagal vse. Tako da, ne, tako sem pač spoznal arm wrestling in potem kasneje sem se malo začel zanimati, malo zato sem tako googlal, ja, kaj pa če je kaj v Sloveniji. Okay. In sem ugotovil, da je nekaj v Sloveniji. Mislim, da sem prvo sem napisal, se pravi Dino Iriču, ne, se pravi predsednik aha, naše zvede, aha. Mislim, da sem prvo njemu napisal in potem je on rekel, ja, da je en Matej v Kopru, ki polaga in sem rekel, v Kopru, lepo. In potem smo se dobili enkrat prvi dan na treningu v Kopru, ne, ja sem mislil, ne, vse ne more biti tako slabo, je pa je bil en tako reality check, ne, da je Matej ful močnejši, kot se misli, da je. In od takrat naprej smo pač v kontaktu in treniramo skupaj ali za arm wrestling, ali za bodybuilding, ali kakšen leg day vmes. Tako ful odvisno, skratka, smo potem od takrat smo in trening partneri in kolegi in tako pač se je tako skupaj razvilo. Okay. Kakšni so ti bili začetki oziroma si rekel, da si zdaj že 2 leti v tem športu in tako. Nam lahko malo poveš, na kakšne vaje si se baziral oziroma kakšna ti je bila osnova. Kako zdaj planiraš na tem, mislim, imamo še 3 mesece do supermeča, kako se misliš pripraviti oziroma kakšne vaje boš izbral, da boš pojačal te stvari, ki jih imaš za pojačati? V bistvu začel sem samo z table timeom oziroma še prej. Sem delal z elastikami in z enimi kettlebelli, ki sem jih zvezal na en pas. Okay. In sem potem v bistvu delal se pravi pronacijo, to mi je pokazal Matej. Se pravi pred tem, se pravi še pred to pronacijo pa samo z eno elastiko. Ne, sem probal nekako, bomo rekli, podobne move delati kot nam resnjo, ker nisem vedel nič boljšega. Tako da potem, ko mi je Matej malo pokazal, sem začel delati top pronacijo, zato ker sem primarno top roller na obeh dveh rokah. Tako da v bistvu sem delal samo top pronacijo in treniral z Matejem, zato ker kot pravim je bil primarni šport že, se pravi vmes je bil atletika, potem po atletiki pa se pravi bodybuilding, ne, s katerim se ukvarjam tako neki več, oziroma malo manj kot leto in pol. Tako da potem sem pa v bistvu začel trenirati, se pravi, za bodybuilding specifično in arm wrestling sem treniral z Matejem na mizi. Kdaj sem pa dejansko začel delati specifiko in tako v fitnessu je bilo pa takrat, ko sem zvedel za moj super meč na Slovenija Strongest Man. Okay. Ko smo ga imeli in takrat sem se v bistvu probal čim bolj pripraviti v tistem času, ki sem ga imel. Sicer me to potem, malo me je ena stvar v bistvu ustavila, ampak pustim ostati. Skratka sem se probal čim bolj pripraviti, dal sem svojih 100% in na enem videu, ki bo na istem kanalu, boste tudi videli, kako je pač se izteklo. Skratka, v tem času sem se naučil, se pravi, da je za arm wrestling treba delati heavy in ne samo repeticije. Treba delati heavy, treba je pač izmučiti mišico, treba je izmučiti roko. Moraš dobiti tudi feeling, da si silen, da si močen. Ne? Tako da mislim, da bom v prihodnosti nekako v vseh vajah probal vključiti to. Ne? Se pravi ta heavy trening, ta hardcore trening. In pa čim več se pravi izkušen na mizi in se pravi čim več, da primem v bistvu čim več rok, kot je rekel Devon Narad, ne? Da možeš primiti ne vem koliko 10.000 rok, nekaj tašnega. Ne? Tako da mislim, da se pravi čim bolj izboljšati pronacijo, čim bolj izboljšati center, čim bolj izboljšati eksplozivnost in štart. In kot je se pravi rekel, ne, Matej, uno, kar imaš dobro, se pravi, uno je svoje neke prednosti,
ne, ti ne gledaš, naprimer, kaj ima tvoj nasprotnik slabo in potem treniraš to, ne, ti treniraš samo ono, v čemu, kar, pač, kar, kar imaš ti dobro. Svoje prednosti, to treniraš in to natreniraš toliko, da probaš biti neustavljiv in to bi bil tudi moj plan za ta super meč. Okay. Kakšne imaš pa plane v prihodnosti, ko se ta super meč konča? Planiraš še kakšno tekmovanje oziroma planiraš bolj bodybuilding v statu šport in šport arm wrestling dati bolj na stran ali bolj, kakšne imaš plane? Zdaj to je še bolj neznanka. Okay. Vem, da naslednje leto imam prvo bodybuilding tekmovanje, tako da zdaj odvisno, kdaj bo naslednje državno tekmovanje arm wrestlinga. Uh-huh. Če bo slučajno tako okoli oktobra, novembra, misliš, da bo, ne vem, če bo? Možno. Če bo bilo slučajno tako novembra, potem ja, potem bom še se pripravil za tiste tekmovanje. Če bo bilo pa kaj kasneje, pa bom mogel dati malo na stran, ker se bo treba fokusirati na bodybuilding in bom bil tudi na pač dieti, se pravi na manjših kalorijah v deficitu in ne bom imel toliko energije, ne bom imel toliko moči. Ne, ker pač arm wrestling je šport, v katerem rabiš primarno moč. Ne. Tako da, ko se pa moja prva tekma konča in prijem nekako na normalno težo, na nekako na normalno počutje tudi na normalen body fat, da ne bom imel lih 5% body fata, pol pa seveda spet nazaj na arm wrestling, zato ker si bom vzel po prvi tekmi spet eno malo večjo pauzo, da pač si naberem pač maso za bodybuilding in da si naberem kvalitetno, se pravi mišično maso. Tako da ja, to je nekako zdaj za bližnjo prihodnost moj plan. Še za konec, imaš kakšno sporočilo za nasprotnika? Pripremi se dobro, samo to mogu da ti kažem, ali ovaj, stvarno se pripremi dobro, pošto ne znam ako ćeš biti dovoljno silan za mene. No, ekola, ste čuli Leota, upam, da vam, da ste ga malo boljše spoznali. Jaz se veselim super meča. In želim ti vso srečo oziroma čim večji uspeh na supermeču. Hvala, ki si bil z mano, ki si mi pomagal, da te malo boljše predstavimo. To je to. Najlepša hvala. Hvala tebi. Pozdravljam tudi vas. Lepo se mejte in se vidimo na kakšnemu drugemu treningu. Adio. Mamo ti, komarcastu.